Lajka, aký ho máza na auto. Je... Sonia, pichni spodaj. O, ľudia sa odbíra. Ljudje, ki vsi vete, da se Kiki rad igra vojne igrice v resničnem življenju in tudi na računalniki. Tak da tudi video je sponsoriran strani World of Warships, kateri praznuje sedaj 7. rojstni dan, ljudje. To je res ena izmed najboljših taktičnih igric, ki sem jih dozaj sploh kjera špila. To je igrica, ki jo igra s bojnimi ladjami. Pluješ po morju z historičnimi bojnimi ladjami. Mape so bolane, ljudje. Lahko igraš tudi toto igrico s drugimi ljudmi preko interneta. Kaj to pomeni? Zbereš ekipo, se pokličeš z prijatelji preko računalnika in skup vladate morju. Na voljo pa imate več kot 500 različnih bojnih ladij. Iz kar 11 različnih držav. Ti imaš pa na voljo kar 4 različne klase plovil. To pa so rušilci, križarke, bojne ladje in letalo nosilke. Vsaka klasa ti pa da čisto drugačno izkušnjo igranja igre. Igraš jo pa lahko čisto vsaki konzoli kot na računalniki. Zdaj se pa zihe sprašuješ, ki pa jaz dobim toto igrico. Lej, link imaš tule spodaj v opisi videa, pa s tem, ko zdolaš ti Kiki zrihta poseben specialni paket v vrednosti 25 evrov. Kaj pa vsebuje tudi specialni paket, in zdaj da povem. 200 dublonov, 2 milijona denarja v igrici, najmočnejšo Tier 3 ladjo, 7-dnevni premium račun, pa 6 skill commander pointsa. Ampak vse to velja samo za tiste, kjeri se prvič registrirate. Tako da, ljudje, idi v opis, klikni link, zdolaj si igrico, uživaj v specialnem paketu, ki ti ga je Kiki zrihtal, in vidimo se v igrici. Čau! Kaže mala, panteka, sta devi statet? Deve statet sta? V vrteca gre ta, ne? Gremo vrteca. Gremo, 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 gremo. Že smo pa male oddali v vrteča. Si kaj žalostna? Ne. Malo heca na stran, zdaj pa midva šibama po svoje. Kam bomo pa šla? Gremo po vrsti, gremo malo. Gremo po vrsti. Vsako gostilno, po sajbe. Do Maribora, domu pa namo več prišla. Pa za Halloweena še moramo nabaviti neke nedoločene stvari, pa tak malo se sprehajamo, levo, desno, samo te videli, kako to poteka pri nama. Pol pa gremo direktno iz Maribora nazaj v Pomona 2, pol pa gremo nazaj domov. Nekaj takega, evo, ta je bil short, kako se reče, kratka obnova. Ful imamo težke dneve, ne, to se vidi. Zelo. Zakaj si ti tako držiš gor, oni? To, ker zgledam bolj čudno, če imam le tako, tako pokažem. Ja, ha, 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 tak si ti, tak si ti vsehana. Oj. Na pijačo smo se zmenili, zdaj smo se zmenili. Zdaj pa gremo na kafe v mesto oziroma v center, zato ker smo se odločili, da moramo se mi dva v Maribor pele, da gremo v naravo na kafe. Concrete jungle. Gremo. Sa spana smo. Lahko noč. V Europarka smo šla, ker je vse zaprto, ampak Sanja mora iti Lulu. Jaz bi šla. Sanja mora iti Lulu. Idi za lulat, pa gremo na kafe, prosim, lepo. Sprehod po moje, po mostu. Franja ima svojo fit formo. Moja je sploh taka fit. Sanja, na eno tudi plakato, ne? Najlepima reklamo za tvoj ofa. Ja. Mišli, da bi subscribali? Ja, ne, probati. Ko bi kjeri, mladi šel mimo, pa kogi stari. A, zelo lepe špegle, ne? Povejte, od 1 do 10 ocenite špegle. Zelo v komentar takoj. Pa en like stisni za video, za Sanjo. Pa za moje špegle. Je rekla Sanja, prosim, ne na me zelo tu med ludami snemaj, ker me vsi me gledajo, ko snemaš video, ko gre v mimo ljudi, tak gledajo, je rekla, še spoteknala se bom. Te smo pa zelo mogli iti v neko zakotno ulico tule, ko ni do benga. Prvič, ko smo se spoznali.
obujam spomine. Z njim bila to ta ulica, ja pa bila isto kot nas. Ja, zdaj ljudi pridem, zdaj moraš bolj tiho govoriti. Obvezno, kavica, zala ob 9 zjutraj. Kaj še bi zajesla, ja, sem si dobila keks, ne? No, zdaj je začetek, ne? A few moments later. Zdaj šla glih mimo moje šolice, tamle zadi, ko sem jaz hodil na Serž. Zelo prijetna šola, najboljša šola na svetu. Zelo prijetni učenci. Vam moram povedati, da Sanja tule v Mariboru tak sram hojit. Ker vsi poznajo, vsi poznajo. Jo, kaj te zdaj? Znate, poznajo samo oblečeno, poznajate tudi tak malo. Zato pa, najbolj grozno, ko vidiš tak grupo nekih kubecov, pa me zagledajo, pa se ne zamisliš, koliko ljudi te dansko pozna, dok ne greš v mesto se sprahaja. To je dobesedno čisto vsak. Ja, zdaj, če je starejši od 30 let, je bolj tak, ampak te poznajo. Poznajo, ja. Kaj pa mlajšo kot 30 let, vsi poznajo. Čujete to? Pim, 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 zvonci, ne? To je pa tota stavba, ne? Ko če Sanja not stopi, vse voda zavreje. Zavreje, ja. Zdaj pa kaj rima nazaj v Europarkica? Šibama. Evropa, ja, če imamo tam avto, pa moramo iti še na kako pijače, ker zdaj smo se zmatrali po take dolgi voje. Prej, ko smo dobila pijače, že Sanja ta hitro pojedla tudi čizkej. Ne, ne, ničas najem, raj naravni škop samo pijem, naravno, zdravo. Med igračami. Daj, to je za mene, to je za mene. To je za mene. Lej, to tega. Ja, ne? To te okusnjake, samo ki jih imaš tu. Ne, najdi, pa vzami. Wow, leto, Halloween. Mi dva smo kupla, bav trgovine. Nikoli ne, ne bilo tega, ja? Bili, kaj smo kupli. In drugače, kaj smo kupla, kaj smo nabavila. Za Halloween igračko smo kupli. Kaj je to za ena igračka? Daš si tote špegle gor, ko so tu notri priložene. Imaš lasaček, pa imaš taki projektor. Ko si pa daš tote špegle gor, pa vidiš tote duhece, pa netopirje. In jih strelaš, dobiš pištolco zravno, pa jih strelaš. To nam bomo streljali, zlijamo bolj dlugo. To bo fajn. Pa gremo jest. Pa mi danes smo kot tisti Hollywood, veš, style. Hobi. Zaga? Zato, ker hodimo na sapuni. To ni Hollywood style, Sanja. Gremo, ajde, šibamo. Njam, kaj bo Sanja papala? Solatko? Jaz bom solato, ja. Jaz bom pa. Živer, kakega burger ali pa nekaj. O, leto, kaki burger. Kaj bo ti? O, leto, kaka zelenjava. To ni zelenjava. Gremo te jest, da smo mu najedli. A few moments later. Proti konci dneva. Od dneva zapravljanja pa še malo zapravljanja. Ko se naješ, moraš iče hrano kupiti. Tako da še lahko pol doma naješ, jel? A few moments later. Ko dan si bomo pa kostoje pekli, pa kuhančka si bomo naredili. Zadnjič, mende. Laj, kak je umazan avto. Sanja, pehni spodaj. Diš. Ljudje se odbira. Airsoft oprema. Pozamo se od nedele, vam zjet damo notri, nadajvamo. Pa gremo, da idemo. Ne, potem male, moramo iti. Ne. Pozamo. Tak, zdaj že pa ura 13, 14. Haza. Moramo iti potem male. Ni čajta več za vtedje, iti tamo mogla bo čakati na jutrišnji dan. Zdaj pa moramo šibat kam, Sančo. Oziroma, po Tamara dva, pa vmej sma še šla po tisk. Kiki family, hudje, majčke, ni da ni. Ljudi, ki vi naručate konoari, ne pozabiti, imamo zdaj v akciji nove Halloween buče, nove Halloween okraske, obvezno spukni našo spremno stranje, kikifamily.shop, ne pozabiti, noro se prodajo, idi, vzami, ker to ne bo nikoli več v prodaji, samo toti Halloween, idi, naroči, to je to. Zdaj pa gremo po tamale, ajde, gremo, Liama Lukasa, obvezno. Zdaj smo vsi skup, smo prišli, ja, čekajte! Čakaj, ja, da še mame prišla. Uvo, ja, dala. Mame, da bom zve. Uvo, ne. Nič ni bom padlo. Lezaj, lezaj. Ta-da-da, ta-da! Ta-da-da! Ja? Ja, samo no. Nekaj posebnega. To za oba dva bomo skup streljali, veš? Bomo tekmovala? Kdo misliš, da bo zmagal? Ti ali jaz? Ja. Ne! Ja. Ne, jaz bom! Ja. Ne! Jaz! Ja. Kaj si Liam naredil? Za grobo si za... Za soje si za grobo. Zdaj pa si kostoje pečemo. Treba je spečt, at je že kuhančka naredil, jel? Za odrasle vijat bo ta pa sokeca pila. Mini piknik, takle glih. Malo kostojev za pokušino, večjih nimamo. Ker so v trgovini predragi, da bi pa šli v gošo, smo pa prdeli. Veš kam gremo? Kam, Peter, boš ti bojo? Roglo. Na Roglo gremo. Samo letos pa gremo z dedijom pa Omo, ne? Ja. Je pot med krošnjami, tam že nismo bili dve lete. Ha?
petka. Kaj ne vse pela za Natja? Ne. Ne, zaradi dedija se pela obojde. Ati pa mami pa morate iti sama in zdaj bomo mogli sedeže predstaviti za atjoga avta, v dedjoga avta, ker hoče da zaradi dedija se pele. Kako izgleda, Sančo? Kaj? Je megla, gor lufti. Ja, ne. Gledamo zelo gor to notri. Megla! A few moments later. Tak, zdaj smo pa prišli. Med gošo hodimo po največji višavi. Kako je visoko dol. Da smo prišli čez prvo oviro. Liam, ti bo ratalo? Bravo, Lukas! Gremo na naslednje ovire. Emilov zakla. Emilo. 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 Liamu je uspelo. Bravo. Zdaj pa še mami. Oj, oj. Luka že gleda, kako pada. Bo! Da vidim, če mama ratalo i... Mama je tudi ratalo. Uganke moramo zdaj izpolnjivati, pa dobimo, kaj dobimo? Sigurno neki... bo neke zlata, zlati, neke, neke... Tavle bo. Zlati, štorš, sigurno. Je visoko, Liam, pazi na šnotu, imaš snovu, kaj te strah? Kje sem, če pa ti telefon dol pada, pa rejša skam. Le, kaki stol pa moramo zdaj preplejzat. Pa še to bogan imajo, gor. O, imaš že na cilji. Pa dedi, pa Liam so že pobegnili. Mi smo še pa sami tule. Male nogice. Mami sploh. Kaj gledam? Nic se ne vidi. Pajsek, nic se ne vidi, ja. Davce ne, ni nikamor vidi, ker je samo megla. Pot med krošnjami, evo, zdaj smo na vrhi. To je že zdaj bolj pot nad krošnjami. Ja, to se bo pot visoko nad krošnjami. 37 metrov nad tlemi. Above the ground. Kas, Janor. Ludi, ki zdravo. Ajte pa zamisli, te je dvar že, du. Vrto. Zderi se not. Wow. Pozaj pa tu vumper pa laš, pa tu lepo čakaš. Se pa laš. Šis. Ne vem, če bi se jaz upal tule dol spustiti. Zlati štorš. Ma dobila golden storš. Bo ma dobila zlati štorš. Pa imel bo eno kilo, pa ga bo prodala za 55 €. Odkrili smo. In to je zlati štorži. Ej, videla sma, da Liam tamle stoji. Pokažem Liama, kdo je tam. Tam je Liam. Tam je Liam. Hudiček. Liam je taki hudiček, el? Ali si ti? Ludiki, hvala, da ste gledali na naš vlog. Upam, da ste uživali. Obvezno lajkaj tudi video. Pa ne mi pozabiti si zdownloadat Worlds of Warships. Specialni paket čaka prav na tebe. Link je v pisu, zdownloadaj, pa gremo špirat. Ludiki, uživajte, se vidimo kar kmalo. Do takrat pa, Kiki Family, vas ima rad. Ajde, čau!